Nedaleč stran od Postojne se nahaja turistično naselje Pivka Jama, kjer si turisti in turistke lahko privoščijo gozdni oddih sredi kraškega sveta. Avtokamp sprejme do 600 obiskovalcev, ki lahko počitnice preživijo v udobnih bungalovih ali lepo urejenem kampu. Ob tem si lahko privoščijo počitek, izlete ali nabor športnih aktivnosti. Za kolesarjenje imamo zdaj kar nekaj grup, ki hodijo k nam, prav pri nas so nastanjeni na polpenzion in prekolesarjo, bom rekel, ta naš lep konc Slovenije. Potem je jasno, glavni magnet je Postojnska jama in pa Predjamski grad, ki ga obiščijo praktično vsi obiskovalci in naši gostje. Potem pa je dobro, tale naš bazenček, kakorkoli ni največji, ampak nekaj tudi on odnese, tako da se nekaj zadržuje tudi potem preko dneva na bazenu. In pa spoznavanje bližnje in širše okolice, ker Postojna le nudi tisto, bom rekel, centralno mesto v Sloveniji, tako da se v eni uri od Alp do morja in si lahko tako z našega konca recimo pogledaš pol celo Slovenijo v relativno kratkem času. Torej, v sklopu turističnega naselja je tudi restauracija in pa manjša trgovinca za osnovne potrebščine. Restauracija je namenjena tudi gostom, ki so pri nas nastanjeni v bungalovih in koristijo uslugo polpenziona, se pravi zajtrkov in večeri. Penzion praktično pri nas zelo malo pride upoštev, pa o penzion govorim, ker gosti preko dneva pač raziskujejo okolico, hodijo na izlete, pač in druge aktivnosti, tako da v glavnem pri nas se potem odvija delo v restauraciji v jutranjem času in pa v popoldanskem in večernem času. Turistično naselje Pivka Jama privablja turiste od vsepovsod. Torej zdaj v dobi interneta teh gostov, ko smo imeli včasih Nizozemce, ki so bili res glavnina, tudi po 50-60%, tega ni več. Še vedno seveda so naši tradicionalni gostje, Nemci, Nizozemci, Italijani v avgustu, vendar se je pa povečalo število gostov tudi iz drugih držav. Letos beležimo velik porast Belgijcev, recimo Francozov, že od lanskega leta. Vzhodne Evrope, Čehov je izredno veliko, Slovakov, Poljakov, tako da praktično je svet v malem je tukaj. Gosti in gostje kampa se v njem povprečno zadržijo nekaj čez dva dneva. Tudi naš kamp kot Postojna je nekako tranzitna turistična destinacija. Čeprav pa pri nas vseeno, glede na to, da je doba bivanja v Postojni, mislim, da je 1,65 dneva, je pri nas preko dveh dni, tako da pri nas ostaje vseeno nekaj dlje časa. Kamp leži neposredno nad Pivko jamo, ki si jo obiskovalci in obiskovalke lahko seveda ogledajo. V samem turističnem naselju Pivka jama se nahaja tudi vhod v Črno in Pivko jamo. S obiski pač upravlja Postojnska jama, podjetje Postojnska jama, ki ima zato tudi koncesijo. Mi pa na naši recepciji torej nudimo informacije, prodajemo tudi vstopnice in ves tak tehnični suport, ki je potreben, tako da s Postojnsko jamo tukaj dobro sodelujemo in se dopolnjujemo v obestransko zadovoljstvo in predvsem v zadovoljstvo obiskovalcev. V naslednji sezoni bo del turističnega naselja prenovljen. Za naslednje leto imamo v planu prenovo vseh kopalnic v bungalovih, imamo 24 bungalovov in pa prenovo starega sanitarnega bloka, ki je počasi svoje odslužil in je potreben temeljite obnove, praktično ga bomo naredili na novo. Z aktualno turistično sezono so v turističnem naselju Pivka jama zaenkrat zadovoljni. Glavni mesec nas seveda še čaka, avgust, da bomo lahko sezono ocenili, kot jo bomo ocenili. Maju, ki ni izpolnil naših pričakovanj tudi zaradi vremena, ker je bil res hladen, je bil junij izredno dober in tudi julij, zdaj smo več kot zadovoljni z obiskom, tako da smo tisti v navednicah manko iz maja že prinesli noter. Tako da trenutno je obisk dober, gost je zadovoljni, mi zadovoljni, tako da samo še tako, če bo avgusta meseca, pa bomo spravili streh, pod streho tudi to sezono.